Nušo in gostom, ki je tudi izpadel že z tekmovanja. Nuša. Tako je, lep pozdrav, z mano je Matej Friksi Friedrich, tekmovalec danes na turnirju, ki pa je že izpadel. Mogoče, če začneva s tem, kaj je šlo narobe? Ma, že moja mentaliteta je bila bolj turistična kot pa kaj drugega. Mislim, da bi se mogel dosti bolj pripraviti na tak turnir. Tudi, če bi premagal prvega nasprotnika, dvomim, da bi iskreno rečeno imel možnosti proti boljšim slovenskim playerjem. Tudi ne igram več toliko, tako da sem kar pričakoval, da bo nekako tako. Lahko smo videli tudi Nunu Pik, zelo zanimivo. Kakšen je bil tvoj načrt, ko si izbral tega heroja? Ni bilo načrta. Igral sem ga dost, oziroma ne dost, ampak ene parkrat v solo queue in na lejnu. Potem pa sem malo, ene pet minut pred turnirjem razmišljal, kaj bi igral in se mi je zdel kar pošteno močen pik, ampak zgleda, da v 1-1 match-upih ni tako močen, ker tudi igralci temu prilagodijo svoje rune, masterje in pa samo nerspele. Si kaj pogledal, kaj igra tvoj nasprotnik, preden si prišel na turnir in si pričakoval, da bo igral to, kar je igral danes? Malo sem se zamislil, kaj bi jaz želel pikati in potem banal neke čempione, proti katerim nisem želel igrati, recimo Karma, ki ima šilde, recimo z Nunotom. Pa nažalost je, mislim, da on malo boljše opravil to pripravo, kajti banal mi je tri najboljše oziroma tri čempione, ki bi jih najraje igral, tako da sem bil potem nekako prisiljen igrati Nuno in pa potem Morgano. No, nekaj časa si že na League of Legends sceni, spremljal si razvoj. Kakšen se ti zdi razvoj League of Legends scene? Morda, če se najprej lotiva dogodkov, kako so se spremenili dogodki zdaj v zadnjih nekaj letih? Ja, vidimo vedno več novih obrazov, ampak moram reči, da kar se pa kakovosti vsaj timske igre tiče, pa mislim, da smo pred nekaj leti imeli mogoče celo nekoliko višji nivo, takrat so igrali tudi eni igralci, ki so sedaj v profesionalnih ekipah. Drugač pa žal, da ne vidimo tudi, ne vem, slabših ekip, ki načeloma nimajo možnosti zmage, ampak vseeno, da bi prišle se družiti in tako dalje. Večinoma vidimo samo boljše ekipe, ki pridejo po zmago ali nič. Na naših dogodkih je vedno tudi problem gledalci. Zdaj tukaj je gledalcev polno. Kakšno je vzdušje na dogodku? Super, mislim, da bi tak dogodek, oziroma da bi tako moral izgledati vsak dogodek, kar se tiče e-sportsa in to je nekaj, kar je manjkalo našim prejšnjim dogodkom in upam, da bo v prihodnosti tudi poskrbljeno za to, da lahko publika uživa ob dobrih playih igralcev. Najlepša hvala, Friksi, za ta pogovor. Mi pa se vrnemo kmalu z naslednjo igro.